Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate oddajo Dogodki dneva. Razmere v celjski bolnišnici se po navalu zaradi gripe že umirjajo. Začetek sezone na Celjski koči. Okrepljen celjski sistem zaščite, reševanja in pomoči. Uspešno leto celjskega šahovskega kluba. V Splošni bolnišnici Celje so se v zadnjem obdobju soočali s povečanim številom pacientov, ki so zaradi padcev trpeli različne poškodbe. Dodatno gnečo so povzročali tudi številni bolniki, ki so konec lanskega in začetku letošnjega leta oboleli za gripo. V zadnjih dneh se razmere že nekoliko umirjajo. V Splošni bolnišnici Celje trenutno sicer opažajo, da se situacija z gripo izboljšuje, še vedno pa pozivajo k previdnosti, saj je zaradi vremenskih razmer še vedno možnost poledice, ki je tudi konec prejšnjega leta zahtevala žrtve. Prazniki so nam postregli z običajno paleto bolnikov, nizke temperature zunaj so povzročile poledico, zaradi česar so ljudje, ki so želeli počistiti okoli stanovanj in hiš, padali, v glavnem smo imeli zlomljene gležnje, mislim, da v enem dnevu smo imeli 17 gležnjev, od tega so naši travmatologi takoj v istem dnevu že 15 morali operirati. Potem je seveda epidemija gripe bila na vrhuncu, tako da smo imeli veliko starostnikov, dehidriranih z pač okužbo. Mnogi med njimi so zahtevali hospitalizacijo, tako da so bili oddelki močno zasedeni. Nekaj je bilo tudi ljudi, ki imajo relativno slabo urejene razmere doma, živijo sami, starostniki pa niso mogli, bi rekel, zvoziti čez, da običajna paleta, pač, na katero smo navajeni že leta in letos ni bilo nič drugače. Gripa se sicer počasi poslavlja, a težave zaradi nje ostajajo. Trenutno se zadeve glede okužbe z gripo se nekoliko umirjajo, bi rekel, prvi signali so, se pravi, mi imamo zdaj manj ljudi, ki pridejo prav z gripo, ampak se zdaj že pojavljajo pri starostnikih posledice. Po gripi namreč ljudje ostanejo nekoliko imunsko oslabljeni in potem pridejo, temu rečemo mi, sekundarne okužbe, se pravi pljučnice in podobno. K temu pripomore tudi staranje prebivalstva. Problemi so tukaj, jih nosi seboj starost, se pravi, kdo bo skrbel za ljudi, ti ljudje so dostikrat oslabeli, nekdo jim mora prinesti kozarec vode ali pa poskrbeti za jedačo, za ogrevanje. In dostikrat vidimo, da ljudje tega nimajo urejenega in potem seveda pritisk teh ljudi je velik. Seveda pa tudi zaradi starosti same naraščajo potrebe prebivalstva po diagnostiki, po posegih, tako da te, bi rekel, primerjave, kjer govorimo o številu osebja, ki ga je dejansko več, kot je bilo pred 10 leti, nihče ne pove, da so pa potrebe prebivalstva nekajkrat večje, kot so bile pred 10 in bodo še večje. Pri tem Kovačič opozarja, da se je temu potrebno prilagoditi. Mislim, da država se, odpirajo se nove fakultete, tudi vzdušje se počasi spreminja. Sicer pa celjske zdravstvene ustanove dobro sodelujejo. Mislim, da nam v Celju gre dobro, mi imamo izvrstno sodelovanje med primarjem pa sekundarjem, se pravi med zdravstvenimi domovi in pa bolnico. Jasno pa je, da še vedno primanjkuje predvsem kadra. Mi na enostaven način zazidamo zidove in damo noter stroje, zelo težko pa, bi rekel, izučiti mlade ljudi, da bodo lahko kompetentno pomagali ostalim. Na Celjski koči bodo z današnjim dnem začeli letošnjo smučarsko sezono. Po težavah, ki jih je upravljavcem smučišča povzročila toplotna inverzija, so v zadnjih dneh z umetnim zasneževanjem in ob obilnih snežnih padavinah uspeli ustrezno pripraviti progo Celjska koča 1. Narava sama je kar precej za to poskrbela, sicer samo sneženje ni bilo preveč radodarno za količino snega, zato je bilo potrebno tudi zasneževanje, se pravi priprava tehničnega snega, ampak eno z drugim nam je seveda dalo sedaj končno pogoje, da smučišče zalaufamo in seveda z velikim veseljem sporočamo vsem snegaželjnih smučarjev, da Celjska koča prične z obratovanjem danes, torej ob 16. uri, pa vse do 20. ure. Celoten vikend bo torej poslovala zjutraj od 9. do 16. potem pa nočna ali popoldanska smuka od 17. do 20. ure. Absolutno je na voljo torej proga CK1.
in pa otroški poligon. Seveda bomo pa za tudi tiste, ki pridejo z otroci še sankati, ogradili en prostor, da bo tudi še na manjšem seveda delu omogočeno tudi sankanje. Sicer pa Celjska koča sama ponuja svojo stalno ponudbo, se pravi jedi na žlico, vikend kosila in pa verjetno ob zimskih radostih bo pasalo se pogreti s kakim čajčkom pa kakim toplim napitkom, tako da z veseljem seveda se priporočamo, da izkoristimo bližino Celjske koče in da poskušajo pač izkoristiti te naravne danosti, ki so nam trenutno dane. Že dolgo nismo začeli smučarsko sezono v mesecu januarju, tako da se lahko tega samo veselimo. Civilna zaščita mestne občine Celje je v lanskem letu izvedla nekaj ukrepov, s katerimi je okrepila sistem zaščite, reševanja in pomoči. Med drugim so še dodatno usposabljali kadre, zagotovili novo protipoplavno opremo in sanirali zaklonišča. V vodstvu civilne zaščite mestne občine Celje so z opravljenimi aktivnostmi v letu 2025 zadovoljni. Med najpomembnejša področja, ki so jim v minulem letu posvečali pozornost, uvrščajo usposabljanje kadra in izvajanje vaj. Lahko poudarim, da smo v letošnjem letu res namenili velik poudarek usposabljanju in vajam zaščite in reševanja. V marcu mesecu smo izvedli razširjeno usposabljanje poveljnikov civilne zaščite za poverjenike civilne zaščite v mestni občini Celje in za poverjenike v javnih zavodih oziroma v vzgojno-varstvenih zavodih v mestni občini Celje. V mesecu novembru smo izvedli usposabljanje za pripadnike ekip prve pomoči v mestni občini Celje in pa bili soorganizator ene večjih vaj civilne zaščite oziroma zaščite in reševanje na temo potresa in nevarnih snovi v mestni občini Celje in zahodno-štajerski regiji. In v mesecu novembru prav tako udeleženci vaje Slovenske vojske na temo terorizma z nesrečo oziroma dogodkom na območju mestne občine Celje. Že v lanskem letu se je začela nadgradnja delovanja sistema zaščite in reševanja z uvedbo digitalne podpore vodenju sil, ki jo bodo začeli v tem letu tudi uporabljati. Po poplavah leta 2023 pa so tudi v celjski civilni zaščiti poskrbeli za novo protipoplavno opremo. V lanskem letu smo za potrebe protipoplavne varnosti prejeli strani uprave za zaščito in reševanje novo specialno tehnično vozilo znamke MAN za kompletno dodano opremo, ki nam bo zanesljivo prišla prav na območju mestne občine Celje in tudi na območju regije. Upravlja z tem vozilom oziroma to opremo poklicna gasilska enota Celje v sodelovanju z Gasilsko zvezo Celje in pa javnim podjetjem Zelenice. Usposabljanje za to opremo seveda se je že pričelo. V lanskem načrtu je imela celjska civilna zaščita tudi nekatere pomembne projekte na področju urejanja javnih zaklonišč in zaklonilnikov. Tako so uspešno zaključili nekatere prenove. V lanskem letu smo uspešno zaključili z obnovo javnega zaklonišča na Vrunčevi ulici in pa podhoda, ki je tudi del zaklanjanja v mestni občini Celje na Vrunčevi ulici. V letošnjem letu nadaljujemo z delom na javnih zakloniščih, tako bomo z investicijskimi sredstvi, ki so na voljo, obnovili zaklonišče na Goriški ulici in na Kocenovi ulici ter podhod na Ipovčevi ulici ter pripravili projektno dokumentacijo za obnovo vseh rovskih zaklonilnikov na Golovcu. Kljub temu, da je za njimi relativno mirno leto, ko je bil edini večji dogodek izpust potencialno nevarne snovi v septembru, pa poudarjajo, da je nujna visoka stopnja pripravljenosti. Še vedno je potrebna visoka stopnja pripravljenosti, globalne razmere se ne spreminjajo, razmere v našem, bom rekel, zahodnem oziroma vzhodnem delu Evrope niso takšne, ki bi nam lahko omogočile mirno spanje. Dogajanje v svetu nas ne pomirja, še vedno bomo nadaljevali s tem, kar smo si zastavili, torej pripravljenost sistema zaščite in reševanja na takšne razmere. Dodajajo še, da njihov cilj tudi v prihodnje ostaja jasen: krepitev odpornosti lokalnega okolja na naravne in tehnične nesreče ter zagotavljanje varnega življenjskega prostora. Celjski odbor Slovenske demokratske stranke je ostal brez vodstva. Po ponedeljkovi izredni seji Celjskega mestnega sveta je odstopil predsednik Celjskega odbora Leon Podlinšek.
Podlinšek je vodenje Slovenske demokratske stranke v Celju prevzel decembra 2017, potem ko je 2 meseca predtem s predsedniške funkcije odstopil njegov predhodnik Janko Požežnik. Na zadnjih 2 lokalnih volitvah je bil Podlinšek izvoljen v Celjski mestni svet, pod njegovim vodstvom pa je stranka v mestni občini Celje na zadnjih 2 lokalnih volitvah dobila 5 mestnih svetnikov. Pod predsedniški funkciji celjskega odbora stranke trenutno upravljata Gvido Krušič in Brigita Tratnik. Košarkarice Cinkarne Celje bodo v soboto 10. januarja odigrale prvo tekmo Mednarodne lige Vaba v letošnjem letu. Ob 17. bo v dvorani gimnazije Celje Center gostoval beograjski Partizan, za katerega letos igra tudi bivša članica Cinkarne Blaža Čeh. V goste nam prihaja ekipa Partizana, ki je sestavila v letošnji sezoni odlično ekipo. To so dokazali tudi na naši prvi medsebojni tekmi, kjer so zmagali z visoko razliko. Mi smo odigrali mogoče celo najslabšo tekmo v tej sezoni ravno proti Partizanu. Ekipa nam ne ustreza. Dobro se bomo pripravili, videli bomo, kaj lahko storimo v naši dvorani z našimi navijači, tako da vabljeni vsi navijači, da nas prijete podpirati v soboto v gimnazijo Center. Mi bomo naredili vse, da mogoče odigramo boljšo tekmo kot v Beogradu. V celjskem šahovskem klubu, ki je lani proslavil 105-letnico delovanja, so zelo zadovoljni z dosežki v letu 2025. Moška ekipa je osvojila naslov državnih prvakov v hitropoteznem šahu. Matic Nareks je postal državni prvak med posamezniki. Ženska in moška ekipa sta v državni ligi osvojili 3. mesto. Prvič v zgodovini celjskega šahovskega kluba smo postali članski državni prvaki, govorimo o ekipnem in posameznem. Torej, osvojili smo 2 naslova državnih prvakov. Torej, naši člani so bili državni prvaki v hitropoteznem šahu, posameznik, naš Matic Nareks je bil pa državni prvak v hitropoteznem šahu. Poleg tega je bila Pija Rožmanec mladinska državna prvakinja. Ponovili smo uspeh iz leta 2024, torej članice so bile zopet 3. v državni ligi članic in pa lansko leto, torej v jeseni se je pokončala tudi državna članska liga, kjer smo zopet ponovili uspeh iz prejšnjega leta, smo osvojili 3. mesto. Najhujša konkurenca sta oba največja kluba, torej mariborski in ljubljanski, ki so tudi finančno dosti močnejši od nas in seveda pač pridobijo tudi zelo kvalitetne igralce, tudi iz tujine. Mi se z njimi trenutno ne moremo kosati, kajti pač nastopamo samo z našimi igralci. Je pa to kar velik uspeh, da smo v taki konkurenci 3., kajti tudi ostali klubi že v bistvu se borijo za 3. mesto, ki imajo tudi tuje igralce v svojih ekipah. Mi smo pač sami domačini. Po noči se bodo pojavljale plohe, lahko tudi snežne, ki bodo najverjetnejše na severu, lahko tudi zagrmi. Najnižje jutranje temperature bodo od -3 do 2, v zgornje Savski dolini okoli -6 stopinj. Jutri bo sprva še oblačno, dopoldne bodo padavine po večini ponehale. Čez dan se bo oblačnost ponekod tudi tanjšala in trgala. Najvišje dnevne temperature bodo od 0 do 3, na Primorskem okoli 8 stopinj. V nedeljo bo sprva zmerno do pretežno oblačno, čez dan se bo v večjem delu Slovenije postopno razjasnilo. Zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem burja. Ponedeljek bo sprva precej jasno z mrzlim jutrom. To je bil dnevni pregled dogajanja na celjskem v oddaji Dogodki dneva. Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.